Ko sem bila na Kitajskem, me je totalno navdušila njihova umetnost, še posebej motivi cvetočega drevja. Zato sem se odločila, da jih bom poustvarila na nohtkih. Je čisto preprosto, boš videla. Potrebuješ neko osnovno svetlo barvo laka za nohte, potem pa še črnega, svetlo roza in temno roza ali rdečega, nadlak in en zobotrebec. Prej si nohte pravilno pripravi. To si lahko ogledaš v tem videu tu. Potem pa nadaljuješ z osnovno barvo, ki jo naneseš v dveh plasteh. Na košček papirja si kapni malo črnega laka in zobotrebcem nariši veje. Ne rabijo biti popolne, važno je, da so bolj debele na začetku in tanke pri koncu. Na to kapni malo svetlo roza laka in naredi pikice različnih velikosti po vseh vejah. Lahko se tudi malo prekrivajo z vejami. To ponovi še s temno roza lakom, samo da sedaj izdelaš manjše pikice in jih večinoma narediš znotraj svetlo roza pikic. Zdaj počakaj, da se vse res dobro posuši in na koncu zaščiti z nadlakom. A vidiš, sem ti rekla, da bo čisto preprosto.